Tehnični podatki in moje oči pravijo, da ima tale kombi 9 sedežev. Min grede, tole je MAN TGE, minibus, ki se je rodil sicer kot furgon, ampak bil takoj deležen tovariške predelave prav v minibus. No, ampak to, da ima 9 sedežev, zame niti ni toliko pomembno kot to, da ima še vedno precej velik prtljažnik. In ga ima, zdaj zaenkrat še čist prazen, računam pa, da bo v 3 dneh skoraj poln, ker gremo daleč na sever do Božička podarila. Ampak zdaj najprej sledi uraden prevzem kombija, gremo pa jutar. Janeč, mi smo čisto v božičnem vzdušju že. Mi smo globoko na poti pravzaprav. Nisem sam, z mano je kolega Boštjan Pavšar, urednik revije Transport, trenutno obvladuje volan. Imamo pa še eno neslepo potnico in sicer Martino tamle zadaj, tudi iz revije Transport. Je bila že zjutraj ful prijazna, nama je skuhala kavo in jo zabava vaš čas. Smo pa v okolici Minhna ta trenutek, kjer je tudi M&M doma, ne? Tako je in oni so nam priskrbeli tale super kombi, s katerim se odpravljamo na sever. Imamo še dolgo pot pred sabo, v bistvu ne samo danes, tudi v prihodnjih dnevih. Gremo do mesta Rovaniemi na Finskem, kjer je doma nihče drug kot Božiček, kar pomeni, da nas v eno smer čaka okrog 3000 km dolga pot, vmes imamo trajekt tudi in tako naprej. Časa pa nimamo veliko. Je pa res, da če gledate to, da je nam je očitno uspel. Razen če nismo uspeli daril niti dobiti. Tu smo se presenetili. Poti med Nemčijo in Švedsko je kar nekaj, mi smo se pa odločili za točno ta trajekt, zato ker za celotno pot potrebuje 7 ur in pol, predvsem pa pluje po noči, kar pomeni, da se lahko v miru ne spimo, spočijamo, obenem pa dejansko ne zgubimo niti malo časa, ker se ves čas premikamo. Kakorkoli, dolgočasna Nemčija je zdaj za nami, se že veselim Švedske pa snega. Sicer pa še ena zanimivost, ta trajekt je dolg 200 metrov, ima 4 manove motorje, skupna moč je pa dobrih 38 tisoč konj, oziroma 29 tisoč kilovatov. Fuh, če bi imel top močen kombi, bi letel kaj Božiček. Evo, zapacaj, da se spočijem, pa gremo vsi skupaj malo spat, jutri pa naprej. Martina, se ti počesala sploh? Kaj, jaz sem se. Sicer pa dobro jutro, mi smo na poti sicer že 3 ure, ampak je šele zdaj se pokazala svetloba in je bil sončni vzhod tako lep, da smo morali zaviti te naše klasične poti ob eno reko, jezerce ali karkoli je bilo to, ker je bilo noro lepo. Mislim pa, da je zdaj že čas, da povemo, zakaj smo sploh na tej poti, a boš ti? Ja, tako je, ja. V bistvu je poklical Božiček, a ne? Ja. Je rekel, da letos ima pa toliko dela, da ne ve, če bo lahko sam znosil vsa darila otrokom in je prosil, če bi mu lahko prišla midva pomagati, ne? Pa smo rekli, seveda, z veseljem, ne? Tako da smo na poti v mesto Rovaniemi, kjer je Božičkova vasica in tam bova pri Božičku čez 2 dni, ne? Ja, prevzela darila, katera bomo potem dostavili v Slovenijo in z njimi s pomočjo Zveze prijateljev mladine obdarili otroke iz socialno ogroženih družin. No, da smo pa sploh lahko odšli na pot, je pa zaslužnih kar nekaj partnerjev, ne? Drži. Prvi je nedvomno manj, ki je zrihtal tega leva. A tega leva, misliš? Ne, tega leva. Tega. Ja, tole je MAN TGE, tale naš ima 8-stopenski samodejni menjalnik, tako da takoj lahko damo en nasvet. Kdorkoli kupuje take sorte avto, vzemte samodejni menjalnik, ker je toliko bolj prijeten, sploh ta dela fajn, brezčutno, hiter, zelo primerno se odloča tudi za izbiro prestav, pa ni nobene sklopke, tako da vožnja veliko bolj prijetna s tem. Ta naš ima v bistvu 2-litrski TDI motor, 130 kW, 180 konji, se mi zdi tudi več kot dovolj, je živahen. Ampak pa videla pol, kaj ga naložimo z darili, ja? Ja, bomo videli pol, tudi poraba je zaenkrat zelo v redu, kakšno bo pol, bomo tudi videli, ne? Da smo opazni, so poskrbeli pri podjetju Markings tole fajn polepitvijo. Ja, če že Božiček ne dostavlja daril, ga imamo pa saj na poslikavi kombija, ne? Meni se zdi ta dizajn zelo cool, pa se mi zdi, da tudi je ostalim všeč, ker nas kar konkretno gledajo, ne? In tudi slikajo nekateri, ne? Tako da, ja. No, drug zelo pomemben partner je pa Telemach, sem zelo vesel, da so bili v bistvu takoj za akcijo.
Za začetek so nam dali dostope do njihove super glasbene platforme Tidal. Sicer smo te dostope že podarili našim sledilcem, no pa telefon Samsung Galaxy A53 so dali pri Telemachu, tudi tega smo že podarili. Sicer je pa en tak vrhunski pa zanesljiv telekomunikacijski partner zelo pomemben na takih dolgih poteh. Res je fajn, da imaš v bistvu na voljo vedno dovolj prenosa podatkov, pa v bistvu neomejene klice, pa sporočila. Na ta način si lahko ves čas v kontaktu s svojimi domačimi, za začetek, da ni kdo hud. Ali pa, če pride do česa neljubega, da tudi lahko predvsem zaston pa hiter najdeš pomoč. Pač v tujini te stvari zelo hiter lahko postanejo drage in tukaj ne bo nobenih težav, ker ima vsak od nas svoj v bistvu paket največ. Te Telemachovi paketi več so itak zelo super, v EU so brezplačni klici in sporočila, v bistvu so neomejeni, prenos podatkov je pa omejen na 20 giga, kar je v bistvu tudi ogromen. Druga zelo pomembna stvar je pa tudi to, da imaš signal in mi trije zaenkrat nismo imeli s tem nobenih težav, sicer odkar smo se pripeljali tukaj na Švedsko, se vozimo skoraj po sami divjini, v bistvu sem ter tja je kakšno mesto ali pa bolj vasica, no. Sicer pa takole, avtocest tudi skoraj ni. Kljub temu pa napredujemo podobno hitro kot v Nemčiji, že zato, ker ni prometa niti. Tako je. A še bom? Ja, bom. A ti nisi načlačen? Ja, kmečko pa sem, ja. Čakaj, a je to to, kaj smo včeraj kupali? Ja, seveda, to so švedski bomboni. Kaj pa ti jedo? Če pa česa Švedi ne znajo delati, so pa to grozni bomboni. Ne za nič. Ja. Kaj pa ti jedo? Lososa, kva? Ja, ribico, če smo na tih koncih. Pa tam je bila ena voda zadi. Ja, super, kaj, za ribe lovitvo pribor imaš tudi sabo? Ne. Ja, kako pa pol sami s ribo? Zakaj mi pa pol ponuješ ribe, če jih ne moramo loviti? Škoma, mi se eno idejo. Daj najti tamle tki, da se lahko postavimo. Kolega Mario mi je dal nekaj dobrega za sabo. A še ne bombon? Ne, ne bom bombono jedel, no. A res nima nič boljšega. Mava nekaj boljšega, vši da najti to. Kaj imava obrod z Michelinovo zvezdico, ali kaj? Ej, še boljš. Kaj pa je to? Daj, ti mi jaz pokazal, pa sem pripravil tole. Boš videl, super zadeja. Čaki, tistle zdaj sem vodo dodal in malo tuno. Ja, vodo, pa meč kanola, počakaš 10 minut. In evo, malo super kosilo. Dober tek. To je ful dober. Veš, da to sploh ni tuna, dragač. Ja, valjda. Ja, res to ne. To je tuna. Ne. To je vse. Kaj pa? Rastlinsko. Druga riba. To je rastlinsko. Ja, to je rastlinsko, ja. Daj, njih nazvem, še rekel še, da imaš, ne vem, piščanca ali pa, ne vem, govedino rastlinsko. Točno to, ne? Bif. Chicken. Tako da, a bi en burger mogoče? Bi, sam. Ne vem, če zdaj le. Zdaj se pa že drugi dan približujemo 1000 prevoženim kilometrom in se hotel reči, da mi gre kombi že malo na živce, ker cel dan sedimo v njem, ampak mi pravzaprav res ne gre. Prostora imamo ogromno, udobno in fajn se peljemo, tudi dovolj hiter. Predvsem pa sediš nekoliko višji, tako da tudi vsa ta umazanija, pa sneg, pa dež, manj pride do živega in se imamo prav fajn. Zdaj pa na pot, jutro zvečer pa rovanjeni. Iha! Zdaj pa že konkretno mraz. Zjutraj je bilo minus 21, zdaj je samo še minus 16, ampak ni panike, mi delamo naprej. Plus tega je kratek dan, v bistvu okrog 10. uro dopoldne se dovolj, zda ni, da slika na kameri ni vsa zrnasta, ob 2. popoldne je že konc zabave. Nikaj, se bližamo arktičnemu krogu in smo v bistvu toliko visoko, da sončni žarki po tem ovinku ne morejo svetati dolgo. Ampak ni panike, mi šibamo naprej po dnevi ali pa po noči, tale tretja etapa v bistvu je krajša, samo 700 km poti imamo, čeprav je to vseeno potem 9 ur vožnje. Jutro imamo pa sestanek s Božičkom, no, pač se vidimo jutro, ko pridemo na Finsko. Oziroma, se, na Finskem smo že zdaj, sam nas še čaka neki poti.
No, dobrodošli v Rovaniemi. Vedno hočem reči, da gre za majhno vasico, ampak je v bistvu vasica samo ta del, kjer je doma Božiček. Sicer je pa tole mesto največje v Evropi. Ne po prebivalcih, brez panike, še vedno obvladate geografijo. Največje je po površini, ker ima skupaj 8016 kvadratnih kilometrov površin, od tega jih je več kot 400 clo na vodi. Prebivalcev ima pa sicer samo 62000. Če tukaj ne bi bil doma Božiček, ga najbrž ne bi obiskal prav veliko ljudi, tako pa dobi več kot 2 milijona turistov na leto. Božiček je na voljo vse dni v letu in ga tukaj lahko obišete, od tukaj pošljete pakete in darila vse posod po svetu. Goste pa dobiva že od leta 1985. Mislim, ravno danes po noč ga najbrž ne bomo ujeli, ker mora nositi darile. Živi pa prav v tejle svoji vasi, majhna vasica, kjer je vse dni v letu božično razpoloženje. Ga grem pogledat, prijen mi uide. Dragi otroci, vesel Božič. Še to, pri Božičku je ogromen stvari za počet. Lahko prespite v igluih, ki so zelo fancy in sicer ne poceni, ampak imajo stekleno streho, da po noči lahko z malo sreče vidite Auroro Borealis oziroma Severni sij. Pa z jelenovo vprego se lahko greste peljati, obiščete pošto in potem pošljete pisma ali pa paket s prav posebno božično znamko, greste 50 metrov pod zemljo pogledati, kako škrati pakirajo darila, pa še marsikaj druzga. Mi smo svoje darile dobili, tako da hvala Božiček. Zdaj nas čakajo pa še 3 dnevi vožnje nazaj, potem pa darila pridejo Zvezi prijateljev mladine. V Varšavi smo se ustavili še v begunskem centru, kjer živi 50 ukrajinskih družin, jim podarili nekaj daril in vsi skupaj dobre volje odpeljali proti domu. O, so močni te škrati. Evo, skratka, misija je uspela. Mi smo nazaj, malo utrujeni, ampak zadovoljni, da nam je uspel. Za vas je vse skupaj trajalo verjetno kakšnih 10 minut, za nas pa 8 dni pa dobrih 6000 prevoženih kilometrov. Luka, Zveza prijateljev mladine, je že tamle zadaj, tako da moja končna naloga je, da mu dam ta darila in bom kar vesel, da pride v prave roke. Jaz pa počivam. Torej so dobili darila. Bravo! Super! Ja, je šlo na knap, ampak je Rudolf zdržal, je bil kar pride. Ti, ampak veš, kaj me zanima, ena taka klasična šank debata. Koliko je bila poraba? Poraba je bila pa okrog 9 litrov pa pol, kar je v redu, ker je bil kar mraz, pa precej smo bili obteženi z darili. Kaj pa dolžina poti? Dolžina poti pa 6175 km. Ha, no, evo, zdaj pa lagi še dodetka mraza v Rusijo, ne? Ne, predelač. Zakaj ne? Veliki ustjuk je samo dobrih 3000 km v eno smer. Vozo se još po čisto okej cestah, tako da v bistvu jaz ne vidim menega problema. Za letos je dost. Mogoče pa fajn ideja za drugo leto. No, te držim za besedo.